pomembnim naslovom na pragu novega mandata. Kako vemo, Slovenija je zdaj že nekaj časa v vladnem limbu, brez konkretne in ustrezno podprte oblasti. In danes potekajo v državnem zboru še zadnje zaslišanja in jutri je napovedano imenovanje nove vlade. V zboru za republiko se zavedamo odgovornosti tega časa, se zavedamo resnosti časa, ki ga trenutno živimo, ne samo v Sloveniji, tudi v evropskem svetu, pravzaprav v celotnem zahodnem svetu. In o tem, kaj pričakujemo od nove vlade v novem mandatu, je v zboru za republiko v zadnjem času tekla dolga in poglobljena razprava. Ker je zbor za republiko aktiven element in člen slovenske civilne družbe, si želimo to našo razpravo in naše ugotovitve deliti tudi z vami. Zato bomo danes na moji desni France Cukjati, gospod Boštjan Marko Turk, gospod Jože Rand ter gospod Andreja Plenc ter moja malenkost Matej Avbal kot člani sveta zbora za republiko predstavili stališča, ki jih je zbor za republiko sprejel pred nastopom kot rečeno nove vlade. Jaz predlagam, da začnemo tako, da nekaj uvodnih istočnic za naše razprave predstavi gospod Cukjati, potem pa vodimo razpravo. Gospod Cukjati, beseda vaša. No, 4. decembra lani smo imeli predčasne volitve, v treh mesecih bomo, tako upamo, končno dobili vlado. Čakajo jo verjetno mnogo težje razmere, kot so se nakazovale pred pol leta, to je pred časom pokrnjenega delovanja prejšnje vlade. Kriza se ves čas nezadržno zaostruje in primer Grčije utemeljuje dodatno zaskrbljenost. Tam celo odpor javnosti proti predlaganim ukrepom za izhod iz krize nezadržno narašča, ker ob premalo odločni vladi državo vodi le še v bankrot, anarhijo in vse večjo revščino. Tudi za Slovenijo ta scenarij ni nemogoč. Ker se zavedamo resnosti tega trenutka, novo vlado pozivamo, da čim prej po prevzemu poslov analizira dejansko stanje v državi in slovenski javnosti zelo odkrito nalije čistega vina. Pričakujemo, da bo proti krizne ukrepe zastavila pogumno, jih uskladila s socialno-ekonomskimi partnerji, na to pa odločno izpeljala, ne glede na vso javno kritiko, ki se ji v nobenem primeru ne bo mogla izogniti. Pričakujemo, da se tudi socialni partnerji, mediji in sploh vsi, ki oblikujejo javno mnenje, zavedajo resnosti časa, v katerega vstopa nova vlada in vsi mi z njo. Če ne bomo zmogli minimalne enotnosti in iskrenega sodelovanja, ne bomo zaustavili padanja naše skupne Slovenije v grški scenarij. To je bilo moje zanje. Hvala lepa, gospod Cukjati. Zdaj pa besedo kar predajam gospodu Randu Starešku. Hvala lepa, Jože Rand Starešek, tudi kot vaša sina, ki tudi Jože Rand in očeta. Dobro. Prvo, vsi vemo, da je Slovenija v krizi, ampak za razliko od ostalih držav evropske skupnosti ali pa tudi v svetu, imamo mi opravka za sindrom krize. Mi imamo opravka za vrsto kriz, ki so med seboj povezane. Recimo uveljavljanje pravnega reda. Tudi recimo nekateri pomogljivosti v demokratičnem obnašanju. Potem socialna pravičnost, kriza socialne pravičnosti, ekonomske uspešnosti, finančnega reda in pa seveda kriza naše inovativnosti in kulture dialoga. Mislim, kultura dialoga je napisana iz stvari, ker ustvarja neko vzdušje v javnosti. Zavedati se moramo, da je kriza tako resna, da se moramo prav vsi zavedati njenih posledic in se moramo zavedati, da lahko samo z
konstruktivno ustvarjalnostjo, ne pa z destruktivno kritiko, Slovenijo popeljamo izven te krize. Imamo upanje za to stvar. Recimo, za upanje, poglejte, Španija. Včeraj so prodali za 4 milijarde vrednosti tokaj pod jeseni. Razgradili so jih, kar pomeni, da se vrača se upanje v nekaj okrepe. In pričakujemo, ko bo ta slovenska vlada začela delati, da bo to zaupanje lahko tudi prišlo v svet, da bo svet dobil zaupanje v to zadevo. Torej, za te stvari, za stare zamerje sedaj ni več mesta. Ni, mesto je za eno, rekel, logično spravo. Spravo, ki bo se usmerila v sodelovanje, kritično sodelovanje. Kritika je zaželjena, ni pa zaželjena kritikastost. To, da tega ne spekuliramo. Torej, mi si ne želimo, da bo Slovenija postala nova Grčija. Nekoč so nas pred 20 leti pošiljali v Avstrijo in Filadelfijo. Vemo to. Ali si želimo, da bomo mi se naj pošiljali naše otroke, malo nad vukom za kruhom? Ne. Na posoda naših otrok je v naših rokah in mi bomo poskrbiti otroke, bodi si tistih na levi ali desni, v sredini, spodaj ali zgoraj, verni ali nevjerni. Ne? Torej, mi smo tudi zaskrbljeni nad tistimi dogajanji v naši državi, ki nam niso pravzaprav čast, ki ne služijo k nekemu konstruktivnemu delovanju. Ne? Predvsem recimo nas skrbi, da se pojavljajo prevelike oblike nekega sovražnega dialoga ali nerazumevanja in pa celo zametki, ki se kažejo, celo obliko političnega terorja. Ne moramo biti srečni, če vedno grozi smrtjo predsedniku vlade in njegovi družini, tudi se moramo zamisliti, kam to lahko pelje. Lahko je to samo primer, ampak družba, mediji morajo za to ustrezno reagirati in inštitucije. Bistveno je, da imamo mi varno vzdušje in varno državo. Ni čas za politični terorizem. Vsak se mora zavedati, da del primera mora vsak nositi. Del dela, kot tudi del vremena. Verni, neverni, levi, desni, politiki, gospodarstveniki, kulturniki, znanstveniki. Vsi smo prizadeti za drevce, za našo domovino in za naše izplavanje iz te krize. Torej, ni čas za vandušje, ravno tako pa tudi ni čas za nekritično branje politiko. Hvala lepa. Hvala lepa. Gospod Turk, zelo vas prosim za. Lep pozdrav vsem. V tem času, ki je priloben, ki je kritičen, bi ga bilo najbolje mogoče opredeliti kot z časom odprtih vrat. V tem smislu, čas odprtih vrat je čas nove priložnosti. Vsaka odprta vrata, značuje kot moneta Evropske unije. Vrata so, most je, stopnišče je, je vez, je pot. Neko, tu pa se tej začetni intonaciji pridružuje že prvi del pesimističnega tona, namreč, da so časi slabi, da so odprta vrata poziv po tem, da se oblikuje najširši narodni konsenz, da Slovenija pravi dve temeljne naloge. Prva temeljna naloga je, da uresniči tisto, kar je po danosti, po ljubeti, po prostoru, v katerem je možno, to je, da razvije svoje potencijale. V tem smislu, da pogledajte, ena stvar, ki je čisto se prva ponujena. Mi imamo lepši, zanimivejši in bolj živ naravni prostor od naše sosede Republike Avstrije. Pa vendar, slovenski turizem, ki je na nosilni entitet lahko gospodarstva v tem prostoru,
crplja z avstrijskim. Mi imamo možnosti, ki jih Avstrija na turističnem področju nima. Pa je samo, bi rekel, povem tako, pa samo Dunaj, kot glavno mesto Avstrije, ustvari toliko turističnega prihodka, kot ga ustvari celotna hrvaška obala v enem letu. Da ne govorimo o Vrbskih jezerih in tako. Skratka, tu so ogromne priložnosti, odprti vrat, skozi katera ne Slovenija vstopa. Druga priložnost je ta, da moramo Slovenci na nek način najti temeljne odgovore na vprašanja, ki jih odlagamo že 20 let. Vprašanja recimo privatizacije podjetij. Vprašanja tega, če potem pogledamo onkraj zahodne meje slovenskega narodna, slovenskega etničnega ozemlja, se pravi pod Furlanijo, Jurijsko krajino. Kakšen je koncept te neverjetno uspešne dežele, s katero bi se lahko Slovenija primerjala? Morate vedeti, da pokojnine recimo v tem pasu dosega 1300 evrov povprečne letne državne pokojnine. Zakaj ne bi bila naslednja priložnost odprti vrat za Slovenijo v gospodarskem področju? Struktura podjetij, privatizacija, ki bi šla v smer tega, da bi se podjetja srednjega ranga privatizirala tako, da bi recimo dobila interno lastništvo tam zaposlenih. V Furlaniji in Julijski krajini so najmočnejša podjetja. In Furlanija in Julijska krajina je ena od stebrov italijanskega gospodarstva, tista, ki imajo do 500 zaposlenih. Skratka, pred Slovenijo se nahaja na veliko odprta vrata, skozi katera je potrebno vstopiti. Je pa nujno, in tu prihajamo na drugo točko, da so izpolnjeni preliminarni pogoji, da lahko sploh vstopamo. To pa je pravna država. Pravna država je pojem, ki ga naše sosede absolutno poznajo. Pravna država mora zaživeti. Ljudi, ki so odgovorni za kazniva dejanja gospodarskega kriminala, mora Republika Slovenija začeti procesirati. Pa ne si so to anonimneži, ne si so to župani prestolnic ali pa predsedniki političnih strank. Druga stvar, ki je, mi je zelo hudo, da moram to povedati, da je prav v tem zadnjem času prišlo do ukinitve, do razrešitve odgovornega odredništva enega najboljših internetnih portalov v državi. Take stvari ne sodijo v logiko pravne ali pa evropsko razvite države, kot sta recimo Avstrija, pa sosedna severna Italija. Skratka, odprta vrata so zelo široko odprta. To so priložnosti, skozi katero ta vlada ob dediščini, ki jo ima, in dediščina je zelo slaba, stanje v državi je slabo na vseh področjih, ampak priložnosti so. Slovenci lahko postanemo to, kar bi mora postati že v 20. stoletju, narod, ki živi v skladu, vsak človek, vsak posameznik, vsak mož, vsaka ženska, v skladu s svojimi zmogljivostmi in svojo močjo. Slovenci ne živimo, je pa priložnost je odprti vrat, da se to enkrat v prihodnosti tega mandata tudi zgodi. Hvala lepa za vaše stališče. Zelo sam se pričujem te ideje odprti vrat, ki mi je nekaj rekel v kraju. Zdaj pa kar predajam besedo gospoda Vrnjanski, prosim. Hvala lepa, dobar dan. Jaz se bom omejil na nekaj misli, kar se tiče gospodarstva in bom poskusil biti zelo kratek. Menim, da je zelo mestno, da je Zbor za republiko sklical to novinarsko konferenco tudi z namenom, da pozove vlado, da takoj po prijemu poslov analizira dejansko finančno stanje. Iz svojih izkušenj v gospodarstvu vem, da je to nujen prvi korak, da človek ve, kje stoji njegovo podjetje in kako iz
tega položaja potem naprej. To velja seveda tudi za celotno gospodarstvo, ne samo za vsako podjetje. Moje pripombe so vse vsebovane že v koalicijski pogodbi, jaz bi tu samo poudaril. Ne bom govoril o ničemer popoljoma novo, ker bom rekel, pravzaprav tudi že vsi, vsi veste. Prvič, koalicijska pogodba vseduje tudi časovnice, po katerih se bo vlada sestala in primerjala rezultate z namerami v koalicijski pogodbi, to se pravi rezultate, ki so merljivi, objektivno merljivi. To je prvič, da je katerakoli vlada v Sloveniji, da se je odločila, da bo na ta način kontrolirala izvajanje svojega programa in Zbor za republiko pričakuje, da bo seveda tudi to spremljalo. Potem, rekel sem, da bom dve ključni, kar se mene tiče, recimo, dva ključna podatka dal, kar se tiče gospodarskega izhoda iz krize. Prva, to so majhna in srednja podjetja, kot veste, to zajema približno dve tretjini vsega gospodarstva in tu je ključ, ali pa en izmed ključev, pomembnih ključev za izhod iz gospodarske krize, to govorijo sedaj že vsi, tudi kanclerka Merkel, tako da to spet nisem vam povedal nič novega, mislim pa iz svoje lastne izkušnje, da je to zelo pomembno. Tu imate inovativnost, majhna in srednja podjetja so zelo fleksibilna, kar pri nas manjka je njihova direktna povezava z inštituti, recimo Jožef Štefan, kar je v tujini, to spet vem iz lastne izkušnje, izredno, to je izrazito povezano. In problem, ki pa tu nastaja, seveda je pa kreditiranje in finančna disciplina. Drugi ključni dejavnik v izhodu iz gospodarske krize je pa po mojem mišljenju absolutna finančna transparentnost v vseh podjetjih. Brez tega izhod iz krize ali kakršenkoli drugih držav ni mogoče. Hvala lepa, to je vse, kar se hvala. Hvala lepa, gospod Plenc. Zdaj pa dovolite, da še sam predstavim svoje poglede. Pri njih se bom seveda navezal na tisto, kar je bilo povedano pred menoj. Sklenim bom pa s tistim, čimer z namenom same današnje tiskovne konference, to je s predstavitvijo apela Zbora za republiko, ki bomo poslali danes tako slovenski vladi, nastajajoči slovenski vladi, kakor celotnemu javnemu prostoru. Odlično izhodišče za moj nastop je zahteva po odprtih vratih, po sprejetju odprtih vrat, po spremembi Slovenije v odprta vrata v Slovenijo, ki bo sprejemala tuje ideje, da se bo odprla navzven. Poglejte, kot jaz vidim situacijo, ki nas obkroža in kot jo vidi generacija, ki pripadam, slovenski javni diskurs, slovenski javni prostor je izrazito avtartičen, samozadosten in nereflektiran. Vsi tisti, ki ustvarjajo našo družbeno realnost, to so seveda politiki, celotna javna sfera, intelektualci, mnenjski voditelji in medijska scena, vsi deležniki tega slovenskega javnega prostora so izrazito samozadostni in smo zaprti v svoj miniaturni slovenski kokon. Utapljamo se v svojih partikularnih, parcialnih, prepogosto tudi provincialnih, usiljenih, semidrožjih temah, ki največkrat mejijo na kulturni boj. Kot takšen, ta javni diskurs
za katerega nisem pripričan, da sploh sledi večini interesov v tej državi, sploh pa ne interesov generacij, ki prihajajo, ta javni diskurs ne zazna vse resnosti razmer, v katerih se trenutno nahaja koncept države kot tak, še bolj pa slovenska država kot taka, kot slovenska politična skupnost. Poglejte, Slovenija je del nekega zahodnega sveta. Del tega sveta, ki ga je kot Spiritus Agens poganja zahodna Evropa, ampak ta svet se je znašel v veliki krizi in je zašel v nevarno situacijo. Finančna kriza, ki je izbruhnila prvotno, se je spremenila v ekonomsko. Ekonomska kriza je pa zdaj že pljusnila v realni sektor, med realne ljudi, med nas vse in se bo kmalu, pri mnogih se že, čuti tudi v denarnici. Če se bo takšna kriza poglabljala in če bo mnogo več ljudi to krizo čutilo na svojih denarnicah in na okolju, ki jih obkroža, bodo ljudje začeli živeti v pomankanju osnovnih dobrin. To bo prevedlo do nezadovoljstva, ki lahko za seboj potegne tudi nasilje. Nasilje pa lahko za seboj potegne nesmotrne posledice. In te takšne situacije so znam iz zgodovine dobro poznane. Kaj hočem reči? Hočem reči, da se v Sloveniji vse te razsežnosti krize ne znamo ali pa nočemo zavedati. Ko se obstoječi svetovni red lomi, ko celo usode največjih držav niso več odvisne od njih same, ampak od transnacionalnih akterjev, od regulatornih agencij in drugih zasebnih svetovnih trgov, kaj se dogaja pri nas javnim diskuzom? Pri nas javni prostor v tem času okupirajo vprašanja, primeroma, pač se to dogaja zdaj, ko govorimo, vprašanja obstoja ali ne obstoja samostojnega kulturnega ministrstva, pogosto pa že druge, da ne rečem, anahronistične in eksotične teme, če bi jih pogledali zunanje perspektive. Z perspektive nekega svetovljanskega opazovalca, ki pogleda na Slovenijo. In to je nevarno. Prav zato se tudi sam pridružujem, torej apelu svojih kolegov, da v tem trenutku, ko se zdi, da je kriza v Sloveniji in Evropski uniji še rešljiva, da se vendarle vsi oblikovalci javnega prostora ustavimo za trenutek in se zavemo resnosti situacije, ter si nalijemo, kot pravi gospod Sokrati, čistega vina. Tisto, kar nam pripovedujejo evropski voditelji, svetovni mnenjski voditelji, če odpremo svetovne časopise, pa si lahko mislimo o njih karkoli, sem prepričan, da niso floskoli. Dejstvo je, da smo zabredli v globoko gospodarsko krizo, ki je hkrati celokupna družbena kriza Zahoda. Zahod, tako kot je danes, kot smo ga poznali do danes, je namreč v zatonu. Status quo ni več vzdržen in bodo potrebne korenite spremembe. Največja težava pri teh spremembah seveda je, da se bodo njihovi morebitni pozitivni učinki poznali šele čez več let, mogoče čez desetletje, in da bomo do njih prišli na podlagi dolgega okrevanja. Kaj to pomeni? To pomeni, da se bodo morali današnje generacije, vključno z mojo, odreči marsičemu za boljšo prihodnost bodočih generacij. To pa seveda samo po sebi iz človeškega in sociološkega vidika ni lahko in je zahtevno že v urejeni državi. Še bolj pa sem prepričan v naši državi, zlasti iz te samozadostnosti in ker se ne želimo odpreti navzven, ne želimo videti sveta, kakor še nje, in ne želimo stopiti skupaj, da bi te probleme razrešili. Kot rečeno, naj končam z nekim svojim optimističnim tonom. Kljub temu, vsem povedanem, imamo danes še v rokah škarjen plan. Če se bomo zavedli resnosti trenutka in v javnem prostoru začeli odpirati prava vprašanja, v dobri veri, delujoč v smeri skupnega dobra, lahko računamo na uspeh. V nasprotnem primeru lahko računamo ne le na ekonomski potop, temveč tudi na zaton republike. Kaj je republika? Republika namreč temelji na tem, da večina ljudi v njej prispeva v dobri veri k skupnemu dobru. Če tega ni, če ni zmožnosti dialoga, če je dialog sovražen, če se ne znamo niti pogovarjati, če smo razklani a priori na ne vem kakšne pole, potem smo navznotraj šibki in smo navznotraj šibki najbolj tedaj, kot vidimo, ko je navzven potrebna največja.
Naj torej potem takem sklenem ta svoj nastop in predstavim, kot sem dejal, trojni apel Zbora za republiko, zaradi katerega smo danes tudi sklicali to novinarsko konferenco. Prva dva elementa apela, poziva, sta naslovljena na bodočo vlado. Od bodoče vlade pričakujemo, da takoj po prevzemu poslov celovito analizira dejansko stanje v državi in ga odkrito predstavi slovenski javnosti. Drugič, na osnovi tako ugotovljenega dejanskega stanja od vlade pričakujemo, da bo hkrati nemudoma tudi predstavila in izvedla ključne protikrizne ukrepe. To mora storiti v sodelovanju s socialno-ekonomskimi partnerji, a upoštevaje objektivne ekonomske razmere pri nas in v svetu. Pri tem se mora vlada naslanjati na svojo odgovornost in legitimnost za zagotovitev boljšega jutra. In tretjič, tretji element apela, poziva, leti na vse nas, ki kreiramo ta prostor, slovenski družbeni prostor, torej na vse ustvarjalce javnega mnenja in naslednje. Od vseh akterjev slovenskega javnega prostora, ne le politikov, pričakujemo oblikovanje zavesti o resnosti zgodovinskega časa, ki ga živimo in ki od nas terja odgovorno delovanje v skupno dobro. Če tega ne premoremo in če ne bomo zmogli minimalne iskrenosti ter enotnosti in sodelovanja, nam ne grozi le ekonomski grški scenarij, temveč, kot sem že podaril, zaton same republike. Te brez odgovornega sodelovanja v imenu skupnega dobra namreč ni. Hvala lepa. Zdaj bom morda vabim še koga od razpravljavcev v besedi. Sicer pa bomo to fiskalno konferenco odprli za morebitna vprašanja. Kje je beseda vaša? Zdaj, vi ste sicer že, Tomaž Bratoš, Televizija Slovenija, omenjali ta protest kulturnikov, umetnikov, ne, zaradi novega zakona o vladi in ukinjenja kulturnega ministrstva, kot da je to del tega nebistvenega, nerelevantnih problemov tega časa. Skratka, v krizi se ne ukvarjamo s pravimi stvarmi. A morda se pravzaprav vse sprašujem, mogoče gospoda Cekjate Ože, na tak način kot nekaj, kar se ne tiče, da bi se danes s tem tako poglobljeno ukvarjali, gledati tudi na verjetno ustavno presojo zakona o vladi, ki bo danes popoldne šla najverjetneje naprej, sicer žal še nimam tega podatka, ampak kot kaže, bo ustavna presoja o zakonu o vladi, ki pač krči ministrstva šla naprej. A je to na nek način tudi tema, ki se glede na krizni moment ne spodobi? Zagotovo je to nenavadno, z ozirom na to, da bi potrebovali vlado, operativno vlado že do svetih treh krajev, pa jo po dveh mesecih še nimamo in to seveda bi lahko ustavilo v primeru, da predlagatelj tudi zahteva od ustavnega sodišča, da ustavi postopek oziroma umakne zakon o vladi. Gre pa resnično za minorno zadevo in ko smo razpravljali na zboru z Republiko glede kulture, glede in podobne stvari, je pravzaprav čisto vseeno, kje je, v katerem ministrstvo, ali ima samostojno ministrstvo, ali imajo tudi druga področja, kot je recimo socijala, ki je prav tako pomembno, pa nima svojega ministrstva, kot je recimo zdravstvo, ki je tako pomembno, pa večina držav je to pod socijalo, ni samostojno ministrstvo. Izredno nepomembno vprašanje v tem času in nam se zdi to kot en nekorektni blokada delovanja vlade, ki bi morali biti prisotno. Moram pa reči, da sama vlada se bo očitno soočala z mnogimi problemi, tudi morda neravno dobrohotnimi in pričakujemo od vlade, da bo pogumna, da ne bo kljunila ob vsaki javni kritiki in se umikala. Kajti to se dogaja v Grčiji in to seveda je slab obet za izhodni skrivi. Ne, ko se polno slizim s predhodnikom,
je popolnoma nepomembno. Mi potrebujemo operativno vlado. Slovenija je v času, ko je potrebno res začeti konstruktivno odpravljati posledice krize. Mi smo prišli na nek rob razdržljivosti. Vsi vemo, da se ne moramo več zadržovati, vsi vemo, da so potrebne spremembe, vsi vemo, da so potrebne reforme, vsi vemo, da gospodarstvo mora zadihati, kot rekel Avrovec. To so čudovite besede, ne? Pri nas je toliko in toliko malih in srednjih podjetij, ki morajo dihati. Nekdo mora davčni krč, ustvarjalni krč z njih snet, preveč bomo vsi propadli. Kultura je pa čisto v enem samem stavku. Kultura, umetnost od Altamire do tega, kar bo prišlo v nekem času, ki mu ga v naši vrsti še dano preživeti na planetu, nima nobene zveze z institucijami. Nobene. Nasprotno, institucije nekega duha ubijajo. Mogoče to celo najbolj jasno v neki taki prevratniški družbi, kulturi, kot je Slovenija, ker je kultura, ko so razume institucij, skozi zgodovino ustvarila to Slovenijo in je potem omogočila v mednarodnih okoliščinah nek okvir, ker je ljudstvo postalo narod in dobilo državo. To nima nobene zveze z ministrstvom za kulturo, niti nobene zveze z tem, kar se danes dogaja. Izmev še eno vprašanje, če... Kako še jaz se poveš, ne? Ja. Če kdo misli, da bo s tem, ko bo ministrstvo za kulturo samostojno, več denarja za kulturo, se kdo bodo. Denarja je pač toliko, kot ga je. Kvečemo, če bo prišlo kot enotno ministrstvo, bo vsaj za 100 tisoč evrov več lahko denarja za kulturo, ker bo letna plača ministra za kulturo šla lahko na korist kulturnikov. To je čisto logika. Ne? Če pač debirokratizacija uspe, je tisti uradniki, ki so lahko sedaj delajo na večjih področjih, se prihranijo te stroške. To je ena enostavna ekonomska logika. Druga stvar pa je, ne, tudi se morda nekdo tako želi, da država dobi večji vpliv nad kulturo. Ta vlada, ki sedaj prihaja, misli, da pač kultura je nekaj neodvisnega. Nekaj samostojnega in da se da večjo svobodo, večjo širino ukrepanja. Denarja pa seveda bo ravno toliko, kot je bilo prej. Ker ga pač enostavno ne moramo iz zraka ustvariti. To je čista osnovna logika. Hvala lepa. Mene bi še nekaj zanimalo, pa kdorkoli pač bi od vas na to govaril. A se vam morda zdi, da je ta trenutek, ta mandat naslednik pač te vlade, skratka, če ta vlada želi delati tako, kot ste vi zdaj rekli, optimalno, za izhod iz krize, to pomeni, da politično všečno ne more delovati, ker si tega ne more privoščiti, če pač naj deluje v smislu dolgoročnega preživetja, ne? Vseh nas. A je to na nek način potem že mandat vlade, ki ima zelo malo možnosti, da dobi še enega, tako kot recimo, če karikiram na nek način, je Churchill dobil vojno, pa ni dobil potem mandata, ne? Ker je pač rešil državo iz krize. Pretiravam, ampak samo zato, da je skrajen kontrast. To je v bistvu, razumem podatek, to ne mogoče, karkoli tukaj napovedvrte. Nekaj pa drži, da ena vladna stranka, ki je leta 2004 dobila mandat za vodenje države, je leta 2008 na volitvah dobila največje število glasov, kateri daj bo je dobila. To je SDS. Z tega stališča je to nemogoče napovedovati. Je pa seveda vprašanje nekega temeljnega konsenza, nacionalnega konsenza, tukaj zdaj ne gre za to, ali je ena stranka močnejša od druge, ne gre za to, da se uresničijo neki temeljni postulati slovenske državnosti, da mi Slovenci pridemo do tega, kar smo. Sprav, da bolje živimo in da imamo pravo državo. In tu vprašanje ene same politične stranke, ali pa stranki, ki so znotraj vladne koalicije,
v primerjavi z izzivi, ki so pred njimi, nepomembno. To je popolnoma zanemarljivo. Se mi ne zdi možno, da volivci dobro delo vlade, ne, ki ga pač čutijo tako, da morajo pač sami prispevati, skratka na nek način pada njihov standard, seveda je pa to dolgoročno smiselno za to, da bo boljše kasneje. Ne. Kaznujejo pa a priorno. Ne. Če smem še jaz podavljenje, zagotovo je prva naloga nove vlade rešiti Slovenijo, izhod iz krize, pa tudi za ceno nepopularnosti. Mislim, da vse, kolikor je razvidno iz koalicijske pogodbe, so stranke pristopile k temu načelu in če bodo uresničile to, kar so zapisale in tudi po načinu, kot so se zavezale, da bodo postavljale kratkoročne enoletne cilje, preverljive cilje, to se pravi, da se bo dalo preverjati, potem lahko razumemo, da so to prioriteto tudi usvojile koalicijske stranke. Zagotovo je obstaja ta možnost, ki ste jo omenili, ampak navsezadnje za državo je mnogo pomembneje, da izstopi iz krize, kot pa da posamezne stranke ostanejo na oblasti. Gre za preveč resno situacijo. Želeli bi, da bi to resnost spoznale vse stranke, vsi, ki oblikujejo javno mnenje. Kajti od javnega mnenja zavisi, ali bo vlada uspela uresničiti tiste cilje, za katere se vsi zavzemamo in so tudi večinoma zapisani v koalicijskih pogodbah. Tukaj gre za zavest, ali se bomo obnašali samomorilno, tudi na nivoju državne politike, ali ne, ali ustvarjalno. Če se smem navezati temu vaše vprašanje, je to prvo vprašanje, na katerega zdaj odgovarja vsa evropska politika. To je dejansko, v teoriji bojo temu rekli, to je pač politični paradoks, ko morajo voditelji, voditelji danes praktično rešujejo krizo za bodoče generacije in s tem stiskajo svoje obstoječe volivce. In težko je seveda od volivcev pričakovati neko globoko reflektiranost, da se bodo zelo odpovedovali stvarem in svojim, ko sem rekel, svojim prihrankom in čemorkoli boljšemu življenju, pa da bodo zdaj volivci pristali na to, da se bomo z velika svojega standarda, kot so se Portugalci ali Grki, vrnili 10 let nazaj v preteklost. Žalostno dejstvo je, da je to dejstvo. Denarja ni. Države so enostavno potrošile več, kot so ustvarjale. Izposojati si ne morejo več, ker svetovni finančni trgi ne posojajo več pozdržnih obrestnih mer. To je edino dejstvo, da je treba privarčevati in se v tem trenutku odreči za prihodnost. In kar sem sam želel podariti je, da če želi politična skupnost ekonomsko preživeti in kot politična skupnost preživeti, se mora tega zavedati. Ker če se tega ne bomo zavedati, da smo preprosto odpihnilo svetovnega prizorišča, tudi Grke bo preprosto odpihnilo, danes beremo, oni so zdaj iz predvolilnih razlogov, so se odločili, da ne bodo vrčevali toliko, koliko so obljubili. To bo zgolj pomenilo, da bo Evropska komisija dvignila roke od njih, evropski voditelji bodo dvignili roke od njih in Grča bo šla po svoje poti, odkud se ne bo vsaj 20 leti več primaknila na mesto in položaj, kjer se trenutno nahaja. In prav za to podarjam, da je treba, lejte, na politiko, morda malce idealistično, zlasti v kriznih trenutkih, ko najtežje, treba gledati v smislu zasledovanja skupnega dobra. Pravzaprav gre za trenutek obstoja nekega ekonomske vzdržnosti države in države kot take. In jaz v Sloveniji vse prej, smo še vedno tisti, jaz sam temu pravim, na svojem akademskem nivoju. Mi smo še v fazi primitivnega političnega razvoja, ko se še vedno tudi v javni sferi podarja vprašanje koristi določenih političnih strank. To je, ampak pogledajte, politične stranke bi morale delovati v smeri skupnega dobra. Zato so jih izvolili, zato so in sodelovati, ne pa a priori že določene, takšne drugačne nastopa proti temu sodelovanju. Ker na koncu smo na enem čovnu. Ko če se ta čovn potopi,
Pa lahko imamo kulturno ministrstvo, ali ga pa nimamo, pa lahko nastopamo kjerkoli, pa lahko karkoli počnemo, pa se prepiramo o tem, ali bo vlada takšna, ali bo drugačna, ali bo tožilstvo tam, kjer je zdaj. Ko se bo ta čevelj zaletel in se bo potopil, bomo vsi v vodi. Ampak ko bomo vsi v vodi, bo takrat prepozno. Če pa smem še nekaj reči z vidika kot ustavni pravnik o ustavno-sodni presoji tega zakona, spet glede tožilstva in njegove obveščenosti v notranje ministrstvo, vse pri nas je bilo ogromno neke razprave. Sam na to nekako ne gledam kot ustavno-pravne glede, kot ciljno problematično zadevo. Ves čas poudarjamo, da je zdaj notranje, da je zdaj tožilstvo pod notranjem ministrstvom. Vendar, zakaj ne je perspektiva obrnili? Ne? Tožilstvo je tisto, ki nadzoruje delovanje policije, usmerja delovanje policije. Torej, tožilstvo z ustavno-pravnega vidika, ukoliko ministrstvo ne bo nikakor posegalo v njegovo avtonomijo, tako kot to nide počelo pravosodno ministrstvo, pravzaprav tam, kjer mora biti. In tudi v določenih državah je preprosto na notranje ministrstvo. In z tega vidika zdaj vlaganje zahteve za presojo ustavnosti zakona o vladi, s čimer v bistvu, če bi ta zahteva uspela, takšno miniraš vlado, takšno, kot si jo je zaželela postaviti tega koalicija, se mi zdi na nek način, nasplošno rečeno, precej politično, neodgovorno, neoportunitetno, z vidika ustavnega prava, pa dvomim, da bi sploh takšna zahteva na ustavno sodišče uspela. Meni se zdi, da se pač izkorišča nek pač politični trenutek, ko pa prišla zahteva pred ustavno sodišče in ko se bodo pogledali tudi primerjalno pravni vzorci, če bo ustavno sodišče ugotovilo, da so elementi avtonomnosti tožilstva takšni, kot bi bili v okviru pravosodnega ministrstva, bo pa seveda zakon kot tak potrjen. Spet bomo smo potrošili ogromno javnega diskurza za neko temo, ki je na videz pomembna, zgodilo se pa ne bo nič. Prosim, ja. Jaz imam še en kratek komentar. Torej, vaše vprašanje je seveda zelo utemeljeno in tudi vaš odgovor. Če 4 leta, kaj bo če 4 leta, nišče ne ve, ne? Tisto grško predročišče od Irfijo je nekaj bilo pred 3000 leti. Zdaj, ravno današnja novinarska konferenca za to prvo temo poziv vladi, da pripravi analizo dejanskega stanja, je prvi korak k temu, da bi lahko bilo njeno delo glede kriznih ukrepov uspešno. To se pravi, da je javnost, da vsa javnost objektivno seznanjena z tem, kjer smo. Nadaljnje seveda, torej je pa lahko samo ugibanje. Nihče ne ve, kam bo svetovna, torej finančna situacija, kako se bo obrnila, ko bo govori se zdaj o tistem vojnem veju, elektronenem veju in tako naprej. Kaj bo, to bomo videli. Ne? Lahko pa ne, se seveda zgodijo vse lahko vsi mogoči scenariji, ampak je izmed teh recimo bolj optimističnih saj zame bi bil, da bi vlada v naslednjem letu, leto pa pol, mogoče 2 leti, obvladovala, pokazala, da dejansko vladuje krizne razmere in od tam pa naprej lahko sledi recimo spon, počasni spon. Poglejte Ameriko, ne vsi so že Obamo odpisali. Kaj se zdaj tam dogaja? Nezaposlenost pada in delovna mesta se odpira. Tako da vse to. Bomo videli. Še to, uspeh je da je zelo odvisno od nas samih pod njene vlade, ampak je tudi od svetovnih globalnih razmer. Če se globalne razmere poslušajo, če prije do manjše nevarnosti, če prije do konflikta, do eskalacije konfliktov na Srednjem vzhodu in do recimo cena nafte skočila na 200 dolarjev, o tem bodo gospodarski okviri še toliko težji, če prije do energetske krize ali pa do razmaha kakršnega koli terorizma ali pa nasilja, bodi se v Evropi ali pa svoje. Torej, to je težko napovedati.
mi lahko govorimo samo o verjetnosti, ali pa ga o upamo. Jaz mislim, da bo rezultat te vlade uspešen. Ne glede na to, delali bomo na tem, oziroma vlada, vsi mi bomo na tem, da bo uspešen, da bo ljudje zadovoljni. Če bo pa politična scena ali pa slika malo drugačna na koncu tega mandata, pa tudi jaz ne bi bil presenečen. V katerikoli smeri, veste, ljudje tudi razmišljajo svojo glavo in znajo oceniti, kaj je modro, kaj je bilo koristno, kaj pa je le blef in zavarjanje. Vse ljudi ne morete vedno za ves čas voditi za nos. Ja, potem pa s temi besedami, ne, da vse ljudi ni možno vse voditi za nos, je prav, da zaključimo. Svoj za publiko bom deleval svojim delom in upam, da se k malo spetimo. Hvala lepa.